score to what we expect from the game? I expect it to be a tough game. We're going to continue to prepare today and tomorrow so that we'll be ready. And we're just going to go out there and play team basketball as we've been doing all season and try to play together and come up with a win. Thank you, Dion. Sasha? Pričakujemo teško tekmo. Žao ne vemo. Zaradi poškodbe Damire Markote ne vemo ali bo lahko nastopil. Igramo proti ekipi, ki ima zvezdniško zasedbo, veliko izkušenih igralcev, ki vsak lahko da 15 do 20 točk od teh nosilcev. Vključno z našim Plakovićem. Galatasaray igra zelo čvrsto v obrambi, zelo agresivno, tudi pokrivajo po celem terenu. Tudi na pick and rolli so zelo agresivni, znajo stopiti v cono, kar se tiče njihovega napada, pa veliko zavisi od njihovih strelcev, se pravi, imajo odlične strelce za tri točke. Tudi znajo razširiti raketo in agresivno napadati. Tako da vemo, da nas čaka težka tekma. Upamo, da nas bodo navijači prišli podpirati in z njihovo pomočjo bomo dali vse od sebe, da presenetimo to zvezdniško ekipo Galatasaraya. Hvala. Vprašanje? Kako je z Vardo? Vardo je danes opravo trening. Čuti malo bolečine, ampak ni nič hujšega. Pa Damir se še ne ve točno, koliko časa? Damir pa mislim, da danes opravi še dodatne preiskave, da vidimo, kaj je, ker poškodba se ne celi tako hitro, kot bi si želel. Danes je bil z vami Goran Jagodnik, je obiskal ekipo. Ja, sem mu rekel tako, da se sleče za na trening. Rekl je danes, da me ne bo vlogal. Šalo na stran, prvo je pozdraviti ekipo, me veseli, da je v dobrem stanju, da je imel danes pregled, da gre vse, da se rana celi, mislim, hodi na previjanje, jasno, da nas vse veseli, da gre vse tako, kot mora biti in vsi mi želimo hitro okrevanje. Nekaj so v zadnji časi urili Debrecijana Nalbarja. Trener ve kaj več o tem. Težko komentiram se vrem te zadeve. Jasno, Nalbar je v Ameriki in jaz kot trener se ne bi branil Debrecijana Nalbarja. Hvala še kaj? Postavili stik z njima, ali se kaj dogovarjate? Mislim, želja je. Postavili smo stik. Stiki so že vse skozi, z vsemi igralci. To z Lakovićem Nesterovićem so bili stiki. Mislim, da... Težko kaj koliko komentiram, ker zadevo NBA-u še ni jasno. Dobro, kaj pa mimo Nalbarja, če ga pustimo po strani? Zelo tanka je ekipa, pa še poškodbe zdaj, s temi tekmi 10 igralcev. Neka logika bi narekovala, da že zaradi številčnosti bi se mogli malo pobiti. To težko komentiram. Jasno, da trener želi imeti čim več igralcev, čim boljši igralcev, čim več odličnih igralcev. Situacija je taka, da je treba pač upoštevati vodstvo kluba. Se pravi, sporočilo vodstva kluba je... Mislim, sporočilo ni. Mislim, sporočilo je tako, da trenutno je taka situacija kot je in igramo s temi igralci, ki jih imamo.